Po krajšem sprehodu skozi mesto s transparenti in drugimi rekviziti so se odpravili na glavni trg, tam pa pozvali slovensko vlado naj podnebne spremembe prepozna kot nacionalno krizo. Z napisi, kot so Stop plastiki, Živinoreja ubija ali Planet B ne obstaja, so opozarjali na to, kar po njihovem mnenju najbolj obremenjuje naš planet. Kaj pa lahko sami storijo za lepšo zemljo? Uporabljamo javni transport, da gremo na avtobuse, vlake. Se tudi s kolesom vozimo, če imamo blizu šolo. Ugašamo pač luči, ki jih ne uporabljamo v tistem trenutku. V pol leta, odkar je bil prvi shod, vlada ni ukrepala, pravijo mladi. In zato pač smo tukaj ponovno, da jih opozorimo, da še vedno spremljamo njihovo delo, da vidimo, da ne ukrepajo to, kot hočemo in da zahtevamo od njih, da nas začnejo dejansko poslušati. Današnji podnebni štrajk podpirajo tudi nekateri predstavniki starejše generacije. Ker želim, da bi moji vnuki živeli v čistejšem okolju, brez umazanih in onesnaženih oceanov. Naše okolje vse zastrpljeno od zraka, to je treba zam urihtati malo zračje. Shodu na glavnem trgu se je pridružila tudi mamica z nekajletnim sinom. Zelo pomembno, da smo vzor tem mladim in na ta način, ko se jaz odeležim, vem, da bo on na prihodnega želel summit, ne? Na štrajk. Kakšna pa je naša zemlja? A je čista? Ne. Je umazana? Ja. Kakšne zemlje si pa ti želiš? Čista. In s tem se strinjamo zagotovo vsi.